Jaz bi začel na koncu. Predvsem v tem trenutku je pomembno zaradi tega, ker takšen, da tako rečem, zeleni preboj omogoča ustvarjanje novih delovnih mest, omogoča razvoj novih tehnologij, obenem pa tudi omogoča, da našim zanamcem ne pustimo sveta in Slovenije v slabšem stanju, kot smo ga prijeli od naših prednikov. Tu bi rekel, da gre mogoče za neko, ne bom rekel zavezo ali neko moralno dolžnost. Je pa tako, da jaz sem bil član tako imenovane Hanškove skupine, ki in v poročilu te skupine z naslovom Kam po krizi je velik del bil posvečen okoljskim vprašanjem, zaradi tega, ker okoljska vprašanja dejansko so vprašanja, ki stopajo v ospredje. In mislim, v tem smislu je neka moralna zaveza. Je pa še en drug element. Moj oče je bil leta 87, se pravi pred 25 leti, član tako imenovane Brundtlandove komisije, to je bila komisija Združenih narodov, ki je proučevala problem okolja in je napisala takrat zelo odmevno poročilo Our Common Future, naša skupna prihodnost. In ravno v tem poročilu se je prvič uporabil tudi izraz trajnostni razvoj. In mislim, da v tem smislu tudi, da tako rečem, neko nadaljevanje tega, kar je v bistvu skoraj, bi rekel, v družini, čeprav se s tem, s problemom okolja ne ukvarjam toliko, ampak kot vsak razumen, kot človek, vem, da je v bistvu ta problem okolja, postaja centralni problem našega planeta. Dostkrat sem se spomnil tu na eno stvar, na to, kar je Lučka Kajfež pred leti opozarjala. In šele danes se vidi v bistvu, kako so znanstveniki v svojih predvidevanjih pravilno zaznali. Ona je dejansko takrat opozarjala na veliko povečanje frekvence ekstremnih dogodkov. In to, kar mi danes vidimo vsakodnevno, ne samo čez lužo, ampak tudi v Sloveniji in v Evropi, je veliko večjo frekvenco ekstremnih dogodkov, se pravi, ki so nedvomno posledica, to je danes že povsem jasno, posledica podnebnih sprememb.